Energijsko sporočilo za astrološko znamenje Tehtnica za mesec januar 2016. Pozdravljene, drage tehtnice. Lepo je spet biti v vaši družbi. No pa poglejmo, kako se vam nasmihajo energije za mesec januar 2016. Ko vam ves svet leži pred nogami, je občutek enkraten. Priznajte, ampak krasno bi bilo, če bi vi znali to izkoristiti sebe v prid. Prav škoda je, da se tako zelo obračate nazaj in pogrevate in premlevate stvari, ki so že zdavnaj za vami. Dajte, poglejte pred sebe, ozrite se okoli sebe in prepoznajte vso to lepoto, vse te zmage in uspehe, ki ste jih vi sami z lastno voljo, z lastnim trudom dosegli. Povejte mi, no, drage tehtnice, ali si res ne znate ali pa ne želite življenja narediti srečnega? Zakaj toliko mencanja, zakaj toliko pogledov in kopanja po dogodkih, ki so že zdavnaj za vami? Ja, pa še nekaj je videti, da tudi tega, kar ste ustvarili, kot da ne vidite. Kot da ne verjamete, da je to resnica. Ja, nenavadno. Bi rekla, da to pa niti ni vam podobno, a veste. Kako bi bilo, če bi si vzeli malo časa, se za nekaj trenutkov ustavili in pogledali po vsem, kar ste ustvarili in kar ste dosegli? Pa kam tako hitite? Vzemite si čas, začutite, uživajte, začnite uživati v sadovih svojega dela, svojega truda. Ja pa uživajte, zabavajte se, ker vse, kar ste, vse, kar je pred vami in vse, kar vas obkroža, je izključno in samo vaša zasluga. In vso pravico imate, da v tem zdaj uživate, da se veselite življenja, no, pa resnično vam povem. Ja, no, sicer pa preden vam razkrijem še druge skrivnosti, vas povabim, da obiščete spletno stran divinacija.si. Oglejte si jo, napišite mi tudi kakšno SMS sporočilo. Jaz vam seveda z veseljem odgovorim, malo na tak način poklepetamo, prijazno in prisrčno dobrodošli. Sicer pa poglejmo, drage tehtnice, kaj še vam je namenil mesec januar. Torej, po uspehu, ki ga boste zabeležili, se vam bo kar prilegel premor. Zdaj, res, nisem rekla odmor, ampak sem rekla premor. So namreč zadeve, o katerih boste želeli premisliti bolj na samem. Zato boste v drugi polovici meseca iskali mir. Ne bo vam ravno prijala hrupna družba, umikali se boste, imeli boste kar nekaj izgovorov, zakaj boste raje ostajali doma v toplini svojega doma, namesto da bi se priključili družbi prijateljev ali znancev. Ja, pa tudi v službi se boste izogibali kakšnih večjih debat in pogovorov, kar bo vaše sodelavce kar malo presenetilo. Vi pa jim niti ne boste znali, niti ne boste želeli pojasnevati, kakšni so vaši razlogi za to, da vam v bistvu ni do njihove bližine in do njihove družbe. Namreč to bodo dnevi, ko se boste čisto zares najbolj krasno počutili sami s seboj, sami v svoji družbi. In če bi vas kdo vprašal, ja, kaj pa počneš v tej samoti? Pa čisto iskreno, sploh ne boste imeli odgovora. Preprosto boste uživali v tem, da se ne bo dogajalo nič, da boste dali svoje misli na pašo in da boste uživali v družbi sami s seboj. Tega doslej nekako niste še nikoli naredili, zdaj pa boste spoznali, kako dobro dene takšno razvajanje biti sam s seboj. No, zdaj pa vam proti koncu želim le še povabiti vas, da ko boste prešli iz stanja nič v stanje aktivnosti in ko boste prešli iz stanja biti sami s seboj, v stanje družabnosti, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si
In čim prej začnete uživati v družbi sami s seboj. Drage tehtnice, lepo mi je bilo v vaši družbi, kmalu bomo spet skupaj, do takrat pa vam želim vse dobro in srečno.